Sem Iztok Fink, podpredsednik kluba novomeških Mažoret. Naša dekleta danes praznujejo 10. obletnico uspešnega delovanja. Uspešno so na Dolenjskem, v Sloveniji, hodijo na državna prvenstva, evropska prvenstva, ki so bila do zdaj v Franciji, v njihovi karieri v Češki, Romuniji. In moram reči, da zelo uspešno nastopajo. Največji uspeh pa je to, da mlade punce otegnemo od računalnikov in jih privabimo v skupino, da se družijo, nastopajo, potujejo in se imajo sploh veselo. Sem poslušalcem Radija Krka, želim vse naj v 2017 in verjamem, da bodo naše punce še naprej uspešno predstavljale klub in Novo mesto. Hvala lepa. Danes v novomeški Mažorete praznujemo 10. obletnico delovanja in smo pripravili v bistvu vsaka starostna skupina več plesnih točk. Povabile smo pa tudi goste in sicer Pihalni orkester Kostanjevica na Krki, Krški Mažorete in še našo sestavljeno godbo, ki je v bistvu z nami nastopala lani na nastopu v Parizu. Zdaj letos imamo največ tehle najmlajših članic v skupini Cici, to so stare do 8 let. Se je letos tudi zelo povečalo zanimanje za mažoretno dejavnost med njimi, tako da je bilo zelo veliko upisa. Zdaj, vsako leto se mažorete tudi udeležimo državnega prvenstva, 7 let se pa zdaj že udeležujemo tudi evropskih prvenstev, kamor se z dobrimi rezultati uvrščamo. In posledično smo obiskale že tudi ogromno držav, Francijo, Češko, Romunijo, Hrvaško in še veliko drugih. Najbolj smo pa ponosne v bistvu na tretje mesto iz evropskega prvenstva iz Francije leta 2015, ki so ga v bistvu osvojile najstarejša skupina senior. Spoštovane gospe in gospodje, dober večer in dobrodošli na našem posebnem večeru. Novomeške Mažorete danes praznujemo in smo vesele, da tudi vi praznujete z nami. Konec lanskega leta smo obeležile 10. obletnico našega delovanja, kar pa ne bi bilo mogoče brez naših ustanoviteljic. Zato se spodobi, da današnji koncert otvorijo dekleta, ki so v Novem mestu prve vrtele mažoretne palice in ustvarjale prve mažoretne korake. Prva skupina novomeških mažoret. In se vedno rade odzovemo njihovim povabilom na skupne nastope,
Danes bo z njimi zaplesala skupina kadeč, ki trenira pod vodstvom trener Patricija Koštak in Maša Rav. Večina kadetk je v mažoretno dejavnost zakorakala šele letos, zato je to njihov prvi večji nastop. Thank you.
Iztoka Finka in ga prosim za nekaj uvodnih besed. Poštovani gostje, dober večer. V imenu kluba Novomeških Mažoret vam želim en lep večer. Se vam zahvaljujem, da ste prišli v tolikšnem številu in s tem podprli delo naših deklet. Še posebna zahvala gre staršem, ko bi rekel naš nekdani nogometaš, še posebej mami in očetu. Ampak, resnica, hvala staršem, ki podpirate te dekleta, da lahko obiskujejo treninge in tekmovanje. Ponosni smo, da nekatere že 10 let ustrajajo v mažoretni dejavnosti in tudi prenašajo svoje znanje na mlajše. Verjamem, da bo tudi v prihodnje tako in da bodo uspešno zastopali barve svojega kluba in Novega mesta. Vsem še enkrat lep večer in v letu 2017 vse dobro in lepo. Hvala lepa. Thank you.
opazili, da ste se oblekla v mažoreto. Zakaj? Najprej iz velikega spoštovanja do vas vseh, drugič pa zaradi tega, kjer vas res občudujem. Torej najprej vas mažorete in seveda vse tiste, ki vas vodijo, učijo in podpirajo. In to so seveda starši, smo že prej slišali. Torej, na mestni občini Novo mesto vas vsekakor spremljamo in vam želimo tudi pomagati. In zato smo danes prišli sem, sem prišla sama sem, vam izražen čestitko za vaših 10 let uspešnega dela. Vse ste skozi teh 10 let pokazali, da ste uspešne in da se lahko posate tudi z najboljšimi, ne samo v državi, ampak tudi v Evropi. 10 let je lahko kratka, lahko pa dolga doba, odvisno kako jo gledamo. Če pomislimo, koliko odrekanja, treningov, potrpljenja, včasih tudi morda razočaranja in na koncu vendar uspehov je bilo potrebno v teh 10 letih, da ste postale to, kar ste, lahko rečemo, da je za vami uspešnih 10 let. In želim vam, da bi bilo tudi na daljnih 10 in še 10 let za vas uspešni. Kaj ti, ko vas človek takole gleda, bi rekel, da je življenje z vami ena sama igra in ena sama radost. Vendar, da nastane takšen nastop, se zavedam, da je potrebno veliko, veliko treningov, discipline in odrekanja. In to je tisto, kar spoštujemo in cenimo pri vas in kar vas dela potem tako enkratne. Res ne vem, kakšno čarovnijo uporabite, da ta palica, ko jo odvrtite v rokah in ko jo visoko vržete, na zadnje vedno pristane tam, kjer mora. Naj bo tudi na daljnih letih, tako kot smo rekli, uspešno, naj vas palica posluša. Mi vas, kot sem rekla, na občini podpiramo. Želimo vam, da bi vztrajale v tem zaponu in da bi bile čez naslednjih 10 let še bolj številčne in še uspešnejše, kot ste bile do sedaj. Zato vam v imenu našega župana, ki se vam danes ne mogu pridružiti, pa vas seveda lepo pozdravlja, bi vam rada in dala to priznanje kot hvala za zadnjih 10 let in spodbuda za naslednjih 10 let. Torej, drage mažuretke, naj vam bo življenje res radostno, tako kot je radostno nam, ko vas gledamo. Hvala lepa. Novomeške mažorete se vsako leto udeležimo državnega prvenstva. Zadnjih 7 let pa se z dobrimi rezultati uvrščamo tudi na evropska prvenstva. Evropska prvenstva pa so za nas veliko več kot samo tekmovanja. Domov se vedno vrnemo s lepimi spomini, saj je to priložnost, da se dekleta v skupini še bolj zbližamo. Najraje pa se spominjamo evropskega prvenstva iz leta 2015, ki je potekalo v Franciji v mestu Albi. Takrat smo dekleta skupine senior pod vodstvom trenerke Nike Fink osvojila 3. mesto in se domov vrnila s bronastimi medaljami. Danes bomo skupaj z vami spomine vodile najprej z Vero Kilečka, nato pa s ponovitvijo takratne parade. Thank you.
naslednji točki se bodo danes prvič predstavile tudi naše najmanjše, skupina Cici. Dekleta so združila moči skupino Cici iz Krškega in pripravila skupno točko. Mažoretni klub Baton Krško aktivno deluje od leta 2009. Začetku letošnje sezone pa je trenerka njihove Cici skupine postala Nika Fink, ki skupaj z Nino Kumer trenira tudi novomeške Cicike. Thank you.
Mika. Imeli smo se res čudovito. No, za konec naj vam povem iz vinorodnega okoliša Bohinj. Prihaja posebno vino, imenovane, ne boste verjeli, Bohinc, ki sicer ni desertno, je pa protokolarno, ker se ga ne da kupati. Je pitko, ni tako dobro kot kakšno drugo, ampak sveti se izboljšuje. Najlepša hvala še enkrat in srečno novo leto. Naslednja točka je še eden izmed naših evropskih uspehov. Mažorete ne plešemo vedno samo v skupini, ampak se lahko predstavimo tudi solo ali par točkami. Ena izmed naših solist je Maja Klobučar, ki je septembra prvič tekmovala na evropski ravni. Kot najmlajša je v svoji starostni kategoriji osvojila odlično 5. mesto in smo na njo zelo ponosni. Prejemnice bronastih značk, ki se podeljuje za 5 let delovanja, pa so
Ula Fink. Brina Gregorčič. Maja Klobučar.
Oh,